Pred vrati je december, eden najbolj prazničnih in veselih mesecev v letu. Tudi letos organizatorji pripravljajo številne dogodke, ki bodo potekali pod imenom Praznična Bistrica. Program prireditev so podrobneje predstavili v četrtek 21. novembra v prostorih Rica Slovenska Bistrica. Zagotovo je tudi letos seveda bila usmeritev, da se pri programu dogaja čim več raznovrstnih vsebin. Se pravi, želeli smo nasloviti razne okuse, tako kar se tiče glasbe, če govorimo o zabavni glasbi, pop glasbi, rock glasbi in nenazadnje tudi, če govorimo o samem otroškem programu. Tudi letos seveda pri organizaciji nismo bili sami, ampak smo tudi letos sodelovali z drugimi deležniki, tako javnimi zavodi kot ne nazadnje tudi z Rebeko oziroma z društvom Fridina Mišnica. Kar bi pri tem morda izpostavil je, da se pravi, kot že prej omenjeno, tudi otroški program bo potekal na večjih lokacijah, nekaj se ga bo odvijalo na mestnem trgu, nekaj se ga bo odvijalo v prostorih Fridine Mišnice, nekaj se ga ne nazadnje odvija tudi v gradu Slovenska Bistrica. Kar se tiče zabavnega programa, zabavni program z glasbo se prične z 21. decembrom, traja do 29. decembra in tudi letos je seveda predvideno silvestrovanje. V sklopu zabavnega programa tudi letos aktivno sodelujemo z klubom študentov Slovenska Bistrica, ki je k izvedbi prireditev tudi letos, tako kot lani prvič, pristopilo kot soorganizator, tako da en del dogajanja so dejansko tudi oni finančno podprli in ne nazadnje tudi, da tako rečem, neke vrste after po koncertu Poskočnih bo potem tudi v njihovih prostorih, tu spodaj konkretno skupina Parni Valjar. Tudi letos so pri aktivnostih na trgu prisotni člani Lions kluba Slovenska Bistrica, se pravi tudi letos bo potekala palačinkijada. Morda še povem to, da tudi letos je, podobno kot lani, predviden video nadzor med dogajanjem na trgu, tako da bomo varnost ne nazadnje tudi na ta način skušali zagotoviti. Je pa potrebno omeniti še eno stvar, kar vas gotovo zanima oziroma je seveda čisto na mestu vprašanje, kaj pa je letos drugače, kot je bilo prejšnja leta, razen seveda drugih izvajalcev ne nazadnje. Noviteta v letošnjem letu je pa ta, da glede na vprašanja, pobude v preteklih letih, da ja, saj na trgu je fino, kar se dogaja v drugi polovici meseca, da bi bilo fino, da se začne kaj že prej. Letos se bo na nek način dogajanje na trgu začelo že 5. decembra in sicer so se letos aktivirali člani društva vinogradnik oziroma vinogradniškega društva Ritoznoj, tako da bo sicer v manjšem obsegu nekaj njihove, zagotovo sem prepričan, kvalitetne ponudbe možno okusiti že od 5. decembra. Čemor bo sledilo potem v obdobju od 19. do 24. decembra zopet dogajanje z božičnim sejmom, tudi letos se bo seveda sejem odvijal in ne nazadnje, kot če rečeno, potem od 21. naprej pa glasbeno zabavni program. Več o pestrem otroškem dogajanju je povedala Rebeka Potočnik. Začenjamo z delavnico izdelave božičnih venčkov že prvo adventno nedeljo oziroma božičnih aranžmajev, kar za prižig prve svečke verjamem, da smo ta dan že prepozni. Na to bomo 8. z naslednjo nedeljo nadaljevali z peko piškotu in pa uro pravljic, to je naslednja adventna nedelja in potem z 15.12. otvorimo Božičkovo pošto, ki je bila v predhodnem letu izredno lepo obiskana. Ta Božičkova pošta bo odprta vsak dan, vključno za vikendi med 18. in 19. uro in v njem vas bo pričakal škrat, ki pridno prejema pošto vse do prihoda Božička, ki prihaja z zaključkom našega dogajanja 21.12. na trg. Zdaj med strnjeno dogajanje je potem med 15. in 21. 12. zdaj izključno iz posameznih dogodkov ne bi
izpostavljala, ker boste vsi vse to videli na programu, mogoče samo otvoritev 16.12. pravličnega mesta. Tukaj nas bo presenetila Snežna kraljica z laser šovom, tukaj smo v sodelovanje povabili tudi RTV Slovenija, ki nam bo pri tem pomagal. Mi upamo, da bo to svetlobno tako žareče in svetleče, kot zdaj vizualiziramo, pustimo se pa presenetiti. Tako da vse ostale dejavnosti z predstavicami in ostalimi animacijami, vsem dogajanjem bodo na programu. Veseli smo, da se nekako vključujejo in povezujejo vso to otroško dogajanje vsi javni zavodi, kar nam je vsem tudi velika prioriteta. Obisk je vsako leto večji, kljub temu, da smo bili na začetku skeptični, da se nekako dogajanje, bomo rekli, lomi med dvema lokacijama, se je to lansko leto izkazalo kot zelo dobra praksa in mesto je veliko, zakaj pa ne bi oživeli ne samo trga, še tudi kaj drugega. Aha, samo to, da še rečem, tudi v dvorišču Krozet je komunala poskrbela, da bo bolj svetlo oziroma je tudi ta del svetlobno osvetljen.